Gleda me, a bi mi bilo tako lepo rdečo barvo po zimi? Kakšno barvo pa bi se lahko te strašne mušnice spremenile po zimi? Čisto obelo, pa če bi šli tako, pa še jeseni, za vse pridelke, ki smo jih uspeli lepo pospraviti in s katerimi se bomo mastili skozi vso zimo. Tako smo poslali na osnovne šole v imenu občine Ljutomer dopise, da otroci lahko ustvarjajo na temo jeseni. Ja, drage prlečke, dragi prleki, vinogradniki, vinarji, in dragi prijatelji, res naših odličnih prleških vin. Prlekija je res čudovita pokrajina. In to ni samo naš dom, to je več. To je navdih, to je prihodnost, to je veselje. In biti doma v Prlekiji je posebna čast. Martinovanje praznujejo povsod po Evropi. Ampak mislim, da in prepričana sem, da martinovanje vseeno sodi v Prlekijo. Hvala lepa, ja.